danes so 12. šempetrske vaške igre, je 11 ekip, ekipe se bo pomerile v 4 igrah. To so igre iskanje krompirja, potem vleka vrvi, potem je ena igra presenečenja ter miks igra. Ekipe so iz občine Bistrica Sotli, to so vaške igre, ker so vasi med seboj tekmujejo. Je 13, oziroma v Bistrici je 11 vasi, ampak 13 pod vasi, dve pod vasi imamo. Tako da z udeležbo zelo dobro, no? Od 13 vasi je 11 vasi. Da imamo dvodnevni dogodek, včeraj je bilo prvič v petek, imeli smo državno prvenstvo v kuhanju poranje obare za članice kmečkih žena Slovenije, potem je tam je tekmovalo pet ekip, potem smo imeli državno prvenstvo v Leki Vrvi, je bilo od petih ekip tri, zaradi problemov niso mogli dve priditi, zvečer smo imeli pa petkov pumpo in mejaše. Sledi zabava z Mambo Kingsi, pač to je tradicionalna veselica. Letos je za spremembo ni narodno zabavno čisto, je pač malo bolj zabavno, narodno zabavni bend, ampak upajmo, da bo super.